Petja Anžekovič, Akademija MGP, odkot ideja in kaj je bistvo? Ideja za Akademijo MGP, pošteno povedano, je zrasla že pred cirka 3 leti, po pravici povedano. Namreč takrat, ko so se na Ptuju začele dogajati zgodbe okoli prenove gledališča in novega direktora in podobne stvari, se mi je nekako zazdelo, da mogoče bil to primeren trenutek, da se tudi jaz mogoče vključim v dogajanje okoli tega. Sicer nisem gledališki igralec, niti režiser, niti dramaturg, ampak zdi se mi, da je pač tisto, kar lahko jaz ponudim mestu in kar lahko mesto od mene dobi, so torej predavanja, ki jih v sklopu Akademije MGP pripravljamo vsako drugo nedeljo. Ideja sama je pa zrasla iz še bolj banalne ideje o tem, da se v mestu Ptuj nič ne dogaja. In iz tega izhajajoč sva se s Tadejem Tošem takrat pred 3 leti začela pogovarjati o tem, da bi bilo pa res fajn, če bi nekoč v gledališču na ode postavili eno mizo, pa stol ali dva in poskušali še z nečim drugim, kot je recimo klasični teater, torej igralci, scena in režiser. Torej dejansko gre za uspeli spoj med znanostjo in umetnostjo? Ja, jaz upam, da glede na to, da naše primarno delo, torej božanska komedija, skuša početi prav isto, kot si za ti omenil, torej spajati umetnost, filozofijo, znanost in umetnost in tak naprej, se mi zdi z tega stališča to zelo umestna pripomba in jaz upam, ti boš lahko to povedal kot eden izmed udeležencev, da smo ta namen dosegli. Pri Danteju je najbolj zanimivo mogoče to, da pri njem se razkorak med umetnikom in filozofom dostikrat sploh ne vidi.